To su bile mesne organizacije, to su bile mesne kulture, to su bili polisi. V mestih so ljudje uporabljali zidake, ki so več vsako skalo okrog obračali tog časa, da se je ujela z drugo skalo, ampak so se znajdali in so začeli peči ilovco in so dobili lego kocke in te kocke so lahko veliko hitreje skrb zlagali in so bili kar nekaj veliko bolj učinkovit, veliko bolj produktiven, ampak pri tem so se nekje zajebali. Zajebali so se zato, ker so se zazidali v tiste obrambne okope okrog polisov, okrog civiliziranih, okrog urbanih središč. Odtujili so se od narave, prikleli so imamo zemljo, posilili so jo. Pa še vse tiste, ki so ostali tam, na drugi strani mest, na drugi strani, tam, v divjin. Naravo so imenovali divjina. In ljudi, ki so še živeli tam in še danes nekoč živijo, so imenovali divjaki. In divjake mi streblamo, kjerkoli jih moramo, jih pobijamo. To vidim, jaz to spremljam na teh potovanjih, ker so ponovali zmeraj divjakov.